Dobar dan. Povabila bi mogoče goste, da se usedejo, čeprav bomo potem pogledali še film, ampak tako, da lahko pravzaprav predstavim vas. V bistvu začeli bomo z današnjim dogodkom, ki je namenjen predstavitvi tega, kaj raziskujemo v etnologiji, antropologiji in folkloristiki. Tako da gosti se kar izvolite usesti. Torej, današnji dogodek je bil sicer v prvi vrsti namenjen predvsem dijakom in dijakinjam, ampak nismo mogli predvideti, da bo istočasno okoljska stavka. Ne? Zato smo dogodek zamaknili za eno uro, zato da bi tisti, ki želijo, lahko to nekako skombinirali. Ampak kljub temu seveda razumljivo so dijaki ostali in dijakinje so ostali tam. Zato bomo pač v prihodnje poskušali na druge načine skomunicirati, kaj počnemo v antropologiji, etnologiji in folkloristiki. Zahvalila bi se vsem, ki ste prišli, tako gostom kot publiki, in prosila bi publiko, da pride čim bliže potem v pogovoru, zato da se bomo pač o tem bolj intimnem vzdušju lahko pogovarjali o raziskovalnem delu in vse zadnje tudi o tem, kaj antropologija lahko prispeva pri razmisleku in reševanju tako imenovane okoljske krize. Tako da lahko vsaj navežemo na ta dogodek in če želite, potem lahko se spet pridružimo protestu ali pa gremo na pijačo, vsi skupaj. Tako da zdaj bi najprej predstavila goste in gostje in sicer vsi prihajate iz ZRC SAZU-ja, iz Inštituta za antropološke in prostorske študije, Borut in pa Nataša, bom potem vsakega posebej, Uršula, Boštjan in Mirjam pa iz oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo. Zelo nakratko vas bom predstavila, ker tudi v filmu govorite o svojem delu in tu boste govorili o svojem delu. Tako da Borut Telban opravlja zelo dolgoletne raziskave na Papuji Novi Gvineji, v Sepiku, v Vasja Bombari predvsem, in sicer bom zelo sežela zdaj, ker boš potem sam govoril, ampak predvsem iz vidika kozmologije, preko odnosa do rojstva, smrti, preko mitologije in jezika, pogledi in svetovi in koncepti ambomvaricev. Potem Nataša Gregorič Bon, prav tako iz Inštituta za antropološke in prostorske študije, ki upravlja dolgoletne raziskave v Albaniji, v regiji Himara in sicer je prišla od študij migracij tudi k študijam vodnih tokov in boš sama potem več povedala, Uršula Ripovec Čebron, ki povezuje antropološko raziskovanje z aktivističnim angažmajem in tudi od migracij zdaj se predvsem ukvarja z dostopom do zdravstva. Boštjan Kravanja, ki je raziskoval tudi na Šrilanki, pa se je vrnil v bližnejše okolje na mejo med Slovenijo in Italijo, kjer predvsem preko prostora se ukvarja z religioznimi pomeni tega prostora in pa tudi s turizmom gentrifikacijo. Zdaj zelo nakratko govorim to, da si publika mal oriše, čeprav večina vas pozna prisotne, ampak tako, da se postopoma gremo v podrobnejše perspektive. In pa Mirjam Mencej, prav tako z oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo, ki se ukvarja predvsem s povedkami in sicer s tem, kaj se skriva za njimi, z družbenimi vidiki pravzaprav ozadja teh povedk. Tako, zdaj sem zelo sežela. Ampak danes bomo ponovno pogledali film, ki je bil narejen v okviru Noči raziskovalca in sicer nadela ga je Manca Filak. Manca, mogoče, če se ti da prid, ne? Kot je nič prid. In sicer film, ki ima namen ponuditi ljudem, ki ne vejo, kaj je to etnologija, antropologija in folkloristika, nek prvi uvid, prvi stik preko pogovorov z raziskovalci in raziskovalkami, kaj pravzaprav počnemo v teh vedah. Manca je naredila še večji projekt, ne samo ta film, ampak tudi posamezne pogovore z raziskovalci in raziskovalkami, ki so dostopni na YouTube kanalu in pa povezave so tudi na strani od oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo, tako da naši gostje in pa Rajko Muršič so tam prisotni tudi svojimi, pa še dan podjet,
govorijo tam o svojem delu, v svoji poti v etnologiji oziroma antropologiji oziroma folkloristiki, tako da, če koga zanima, seveda lahko tudi to pogledate in delite z drugimi. Tako da, zdaj bi mogoče Manco prosila, če bi kakšno besedico v filmu ali ne, ali pa, mislim, če želiš, ni treba biti. Ne, se ne vem, zdaj bi že kaj eno leto od tega, tako da mogoče nisem imela nič pripravljeno, da bi kaj posebej povedala, ampak itak se je takrat izkazalo, da je to tako široko področje, da bi rabili v bistvu veliko več časa, kot pa en tak kratek filmček, ki je v bistvu kot nek sam uvod v določene teme, pač tistih, ki so sodelovali zraven. Ljudi je ogromno, ki se s tem ukvarjajo, pa tudi tem je neskončno. Tako da jaz bi mogoče za prihodnje, če bo še kdaj priložnost, bi bilo fajno, da se mogoče še poglobimo v to, no, v te... Ja, priložnost... Ker priložnost zelo mogoče bo, ker bo že naprej ta noč raziskovalca in mogoče bo Žiga, če bo pripravljen sodelovati, lahko nadaljeval še z drugimi ljudmi, da ne bomo vas čist popolnoma izžel. da bomo potem še razširila ne, to dostopnost na YouTube-u pač krajših pogovorov o različnih temah. Tako da zdaj bi v bistvu najprej pogledali ta 8-minutni filmček, potem bi pa vas prosila, ne, lahko ostanete tle, lahko greste nazaj, se upravičujem, da vas predstavljam gor in dol, ampak ampak bi potem še nadaljevali s kratkim pogovorom. Torej, jaz se ukvarjam s folkloristiko, se mislim, da se v glavnem, ker poznamo volka, ne, tukaj, kot veste, a ne, se ukvarjam torej s folkloristiko, bolj specifično se ukvarjam s pripovedništvom in mogoče še bolj specifično, ne, se ukvarjam predvsem z zgodbami, ki govorijo o nečem, kar je nekje na meji vedno med, recimo, tem, kar lahko razumemo kot sprejeto znotraj neke znanstvene paradigme in tem, kar mogoče bi danes razumeli kot nekaj, kar ne moramo čisto verjeti, kar ni čista resnica. Ne? Se pravi, to, kar v angleščini zelo dobro označi termin belief narratives, nimamo pa nekega zelo ustreznega, zelo primernega ustreznika v slovenščino. Skratka, zgodbe, o katerih se na nek način vedno debatira, se razmišlja, a to drži ali to ne drži, a se je to nekdo zmislil. Nekdo, ki bo recimo gledal na te zgodbe zelo znanstvene perspektive, bo, jih bo označil za vraževerje ali pa kaj podobnega. Ne? Skratka, zgodbe, o katerih ljudje debatirajo, lahko verjamejo, lahko ne verjamejo, lahko dvomijo, ampak sprožajo neke vrste spodbudo k neki debati. A ne? Torej, to so zgodbe, ki, s katerimi se jaz pravzaprav večino časa, že večino moje raziskovalne karijere, tako, ne, v navednicah, ukvarjam in ki me posebej privlačijo. To so tudi zgodbe, ki bi rekel človek na prvi pogled, izražajo neko zelo osebno izkušnjo. A ne? Torej nekaj, kar ne bi ljudje predvidoma doživeli ali pa se jim je morda vsaj zdelo, da so doživeli. Se pravi, gre za zgodbe, ki spet na prvi pogled na noben način, ki jih na prvi pogled na noben način ne bi mogli povezati z nekim širšim družbenim kulturnim dogajanjem, se pravi z drugimi vidiki tega, kar se dogaja znotraj neke kulture. Ampak, če gremo malce globlje, se pravi, če se nastavimo na tem prvem pogledu, se pokaže, da je da to absolutno ne drži, pravzaprav, da je vse prej kot to, kar človek v bistvu potem ugotovi. Ne? Skratka, zgodbe o nekih nadnaravnih doživetjih nikoli ne nastanejo kar iz nič, izven te kulture, znotraj katere se pojavijo, izven načina življenja, torej, na katerega ljudje živijo, skratka, ne nastanejo v vakumu, ampak so še kako upete v to kulturo in družbo. A ne? In to so ti vidiki, ki mene v resnici najbolj nagovarjajo pri raziskavah teh zgodb. Se pravi, na kakšen način zgodbe o
nadnaravnem v narekovajih, a ne, to moram podariti, ker pač za ljudi je to še kako naravno. Na kakšen način torej te zgodbe kažejo različne aspekte kulture, znotraj katere se širijo. A ne, in tukaj lahko potem ugotavljamo v resnici, da so te povezave zelo tesne, pogosto. Recimo jaz zadnje 3 leta nekako raziskujem v Bosni in Hercegovini, kjer ljudje še zelo, ne, če rečem še, spet se da razumeti narobe, a ne, kot da je to nekaj, kar izginja, ali pa da je to neka egzotika. To drži ravno tako za Slovenijo ali pa za Zahodno Evropo. Ampak pač na moji konkretni terenski raziskavi se je pokazalo, da veliko ljudi govori zgodbe o tem, kar bi mi označili za nadnaravno. Se pravi, tukaj imamo v mislih recimo duhove, ki se pojavljajo, a ne, ali pa Marija, ki se prikazuje ljudem, zlasti Hrvatom v Bosni in Hercegovini. Praktično v vsaki vasi najdeš vsaj enega človeka, ki se mu je že prikazala Marija. Magija je izjemno močno razširjena, no, po vsej Bosni in Hercegovini in tako naprej. Skratka, to vrstne zgodbe so mene zanimale tudi v tej moji raziskavi, ki sem jo začela upravljati v okviru evropskega projekta, v katerega sem bila vključena, no, do izteka in še vedno nadaljujem. In kot rečeno, dejansko se je znova in znova pokazalo, da so te povezave, a ne, med temi zelo osebnimi zgodbami in širšimi vidiki teh zgodb izjemno močne in intenzivne. Zdaj, mogoče, če dam nekaj primerov, a ne, tako da si lažje predstavljate, kako lahko opazujemo te zgodbe, oziroma na kakšen način se kažejo te korelacije. Torej, na eni strani vidimo, da zgodbe o nadnaravnem pogosto ojačujejo neke družbene norme ali pa v Bosni in Hercegovini recimo pogosto tudi religiozne norme. Zdaj, če se spomnim čisto iz glave enega primera, ki je precej razburko javno zadnjih recimo 20 let, pravzaprav že burka javnost. Odkar je bila zgrajena avtocesta, ki vodi nekako, torej gre za srednjo Bosno, no, Kakan, Zenica, Sarajevo približno, ne, se na več odsekih te avtoceste pojavljajo zgodbe, da se nesreče, ki se tam intenzivno dogajajo, predvidoma zaradi slabo speljane ceste, nekateri pravijo, tisti, ki gledajo na to bolj racionalno, tudi zaradi recimo prehitre hitrosti, prevelike hitrosti ali pa pijanosti voznikov in tako naprej. Skratka, poleg teh racionalnih razlag so se razširile zgodbe o tem, da te nesreče povzročajo umrli, ki se dvigajo z grobov, ki so bili prekopani ob gradnji te ceste. Ne? Torej jasno, po nekih socialnih in v tem primeru tudi religioznih normah se mrtvih v grobovih ne sme motiti. V tem primeru zaradi ceste je bilo to potrebno, so cesto zgradili, ampak vse nadaljne nesreče, ki se dogajajo, med drugim tudi ena zelo huda nesreča, v kateri je umrlo 42 ljudi v nekem avtobusu, so pripisane delovanju teh mrtvih, ki ostajajo, a ne, iz grobov. Torej, to je en tak primer, recimo, kako se skozi te zgodbe ne samo ojačujejo norme te pravilnega vedenja do umrlih, pravilnega odnosa do umrlih, ampak krati seveda tudi ljudje, ki so prisotni tam, ki so priče, ki so bile priče že temu prekopavanju grobov, a ne, in so priče tudi nesrečam, lahko nekako sproščajo snobe, ki se porajajo vsakeč znova ob vsaki novi nesreči. Če grem zdaj na en ožji nivo, recimo, kako se lahko takšne zgodbe nadnaravnem uporablja tudi v neki ožji skupnosti kot sredstvo, lahko bi rekla temu indirektne komunikacije, neke oblike pritiska na druge člane skupnosti ali pa časih člane družine. Recimo spet lahko dam en zanimiv primer. Govorila sem z neko gospo, ki je živela, torej pravoslavka, živi v razširjeni družinski skupnosti skupaj s svojim sinom in njegovo ženo. In seveda tukaj se vedno porajajo neke tenzije o teh odnosih, a ne, med starejšimi in mlajšimi. No in ona mi je pripovedovala eno tako lušno zgodbo,
folkloristi bi rekli temu migracijsko povedko, ker je razširjena na različnih koncih, ne, Bosne in Hercegovine, pripovedovala jo je pa kot resnično zgodbo o sinu, ki vse življenje ni bil dobro do svoje matere in njegova žena ni bila dobra do nje, nista ji dala niti dovolj za jest, no in po smrti se je ta mama povolkodlačila, kot je rekla, zgodba govori o tem, kako se je spremenila v svinjo in hodila k drugim svinjam jest vsak večer. No in sin potem nekega dne se odloči, bo to svinjo ubil, ker pač je vsak večer pojedla vso hrano, ki je bila namenjena vsem svinjam njegovim in, no in takrat je mama spregovorila glas, s človeškim glasom in mu povedala, da je njegova mati, ki je prišla jest, zato da se bo vsaj po smrti lahko do sitega najedla. No in to, kar je zanimivo, je, da je pripovedovala to zgodbo, je bila zraven prisotna njena snaha in takrat se je obrnila k snahi in je rekla, in tako jaz vedno pripovedujem to zgodbo svoji snahi in ji tudi povem, da takšen odnos, kot bo imela ona do mene, takšen odnos bodo imeli njeni otroci, torej njeni njena snaha in njen sin do nje. A ne? Skratka, očitno je to zgodbo prepodvala tudi z enim še drugotnim, sekundarnim namenom, a ne? Poleg tega, da mi je povedala kot eno zanimivo zgodbo. In mogoče samo še en primer in potem bom predala besedo kolegom, če ne, to lahko še dolgo časa traja. Kot veste, a ne, so etnični konflikti v Bosni in Hercegovini zelo močni ali pa so bili morda sproducirani, tukaj zdaj ne bom šla v te razlage za to. Ampak recimo, kako se skozi zgodbo nad naravnom lahko kažejo ti etnični konflikti? Zdaj, ko smo že pri volkodlakih, volkodlak v resnici pomeni preprosto samo nekdo, ki se po smrti vrača, mi bi lahko rekli tudi duh ali pa nek, skratka, vračajoči se umrli. Recimo mi je pripovedoval nek moj sogovornik, Hrvat, iz Hrvaške vasi, v kateri so živeli sami Hrvati, no, ampak očitno je pred nekim časom tam živel tudi nekdo, ki se je spreobrnil v islam. In zgodba gre torej o tem, kako se je ta moški, ki se je spreobrnil v islam po smrti, seveda povolkodlačil, kako se je vračal kot volkodlak, se boril z Hrvatom, njegovim prednikom in pravi, dokler sta se borila na oranici, se pravi z oranem polju, je zmagoval Hrvat, ko sta se bojevala na nezorani zemlji, je zmagoval ta musliman, ne, ker seveda spet lahko imamo tukaj neke zelo jasne interpretacije, mislim, konotacije tega, kaj predstavlja oranica, zorana zemlja, torej zelo, lahko rečemo, kultura, narava, ne, torej musliman kot predstavnik neke divje narave, Hrvat kot del kulture in tako ne, poln detajlov, ki so zelo, zelo očitno, imajo neko simbolno vlogo, recimo na koncu ga Hrvat premaga, seveda tega muslimana z glogovim kolcem, ki je tipično sredstvo ubijanja volkodlakov, ampak to razloži pomen tega glogovega kolca s tem, da gre za les, oziroma trnje od lesa, ki ga ima Kristus v kroni. Skratka, krščanstvo spet premaga islam. Ne? In na koncu, ko sem vprašala, zakaj se je pravzaprav sploh povolkodlačil, je bil odgovor zelo jasen in brez dvoma zaradi tega, ker je čutil nemir v duši, ker se je spreobrnil v islam. A ne? To je bil razlog. No in mogoče še, da ne bom samo zgodbami iz preteklosti, še eno najnovejšo po vojni, gotovo poznate, mislim, seveda poznate, no, torej ta genocid, ki se je zgodil v Srebrenici. A, se pravi, če pa spustim to zgodbico. Ja, no, okay. Glavnem, zanimivo je to, kar so mi ljudje pripovedovali ob Potočarih, torej tem memorialnem centru, oziroma pokopališču muslimanov, tam, ki so padli v tem masakru v Srebrenici, so mi pravili muslimani, da se zdaj redno dogajajo prometne nesreče, točno v poti, ki vodi ob tem pokopališče, no in njihova razlaga je bila, da se njihovi umrli maščujejo za to, kar so naredili Srbi med vojno. Namreč te prometne nesreče se dogajajo ekskluzivno in izključno samo v Srbom. Tako, se opravičujem, če sem Ni ritmo na sliku.
Okay, lep pozdrav vsem. Moje raziskovanje je na nek način vedno povezano z prostorom. In bom začel čisto pri ta zadnji raziskavi, ki mi je bila v veliko veselje. In sicer lotil sem se pojma heterotopije. In to na primeru Poti miru v Posočju. Ta izbira, no, zdaj za nazaj vidim, da ni bila slučajna, ne. Na heterotopije sem sicer slučajno naletel, ampak ni pa slučajno, da so me tovrstni prostori, ki v osnovi najbolj poenostavljeno rečeno so to udejanjene utopije. Ne. Se pravi, neki idealni prostori, ki pa nek idealen prostor, ki pa ne obstaja, ne, je neobstoječ. In zdaj, heterotopija je pa nek poseben, drug prostor, ki pa ima v svojem ozadju, v svojem poslanstvu to, bi rekel, ambicijo, da se to utopijo, ta zamišljen idealen prostor tudi na nek način realizira ali pa celo lokalizira. Ne? In v tem besedilu, krajšem besedilu, članku, sem se poukvarjal pač z samim pojmom heterotopij in poskušal si zamisliti, kako heterotopije delujejo pri nekem takem kompleksnem projektu, kot je projekt Poti miru v Posočju, se pravi vzdolž pač linije Soške fronte. In to niti ni bilo slučajno, no, da so bile heterotopije tiste, ki so me zanimale. Potem pač so same se nekako po tem razmisleku, ne, izkazalo, da je cel niz različnih prostorov, ki urejajo druge prostore, kar je v bistvu značilnost heterotopije. Tako da prva taka je bila že sama postavitev muzeja, ne, Kobariškega muzeja, ki botruje, čemur pa botruje pač ideja neke odločilne bitke, ne, v prvi svetovni vojni, oziroma na Soški fronti, odločilne bitke, ki je preobrnila, ne, to razmerje moči in pa tudi pač prekinila z samo statično linijo, ne, v kateri so bili vojaki na Soški fronti ujeti. Ne. Ampak seveda je bilo vprašanje, kako ta preboj, oziroma ta temeljni dogodek, kako se je ta temeljni dogodek lokaliziral in zakaj v Kobarid. Ne? In seveda, v tem primeru, pa to je samo en primer, ne, je muzej tisti, ki preureja vse druge prostore Soške fronte. Ne? Muzej je tisti, ki naslavlja ta preboj in muzej je tisti, ki v bistvu v tem primeru predstavlja ta poseben prostor, ta drugi prostor, to heterotopijo. Potem so bile še naprej druge, ne, heterotopije, kot naprimer statičnost, sploh mir, sama ideja miru, ne, in te statične frontne linije, ne, ki so bile potem konzervirane v in situ, ne, kot neka druga vrsta naracije, ki zopet, ne, reorganizira celotno dediščino, ne, Soške fronte in tako dalje. Zdaj, retrospektivno, ne, če še malce povem, je pa, so pa
je pa ta zadnja raziskava heterotopij glede na mojo prejšnjo, ne, prejšnje zanimanje precej logična, ker so me vedno zanimali posebni prostori, ne, posebni kraji ali pa matrice, ne, prostorske matrice. Tako da začel sem z svetimi kraji, ravno tako v Zgornjem Posočju, sploh svojo raziskovalno pot nadaljeval na Šrilanki, potem najprej sicer sem se podal na Šrilanko z tem namenom, da bom pa v budističnem okviru svete kraje preučeval, ampak na samem terenu me je potem vendarle potegnil turizem. Ampak zopet, na Šrilanki so bili posebni kraji, pač rajski, ne? Tisti, ki jih producira turizem. Ne? In pa tisti, ki jih producirajo tudi srečevanja med različnimi ljudmi. No. Nekaj podobnega sem počel v Makedoniji, ko sem te svete kraje bolj obravnaval kot simbole, ki so služili, bolj rekel, političnim namenom. Ne. Sem se torej ukvarjal z številnimi križi, ki so začeli rasti po Makedoniji, še preden se je Skopje tako preobrazilo v zadnjem času. Ne. Je mogoče bila to potem, mogoče Skopje, preobrazba, recentna preobrazba Skopja mogoče ni bila zame tako veliko presenečenje, ne? Ker sem v bistvu štartal z tisto raziskavo v Makedoniji pri križu, ki je nastal pač nad Skopjem, ki so ga zgradili nad Skopjem, ne? In je tak megalomanski v bistvu simbol, ne, z zelo naivnim, zelo preprostim vprašanjem, ali bi bilo kaj takega mogoče nad Ljubljano. Ne? In seveda naivno, po svoje tudi banalno vprašanje, ki pa me je potem peljalo naprej, zakaj pa je v Skopju to mogoče. Ne? Nazadnje pa skozi Soško fronto, skozi projekt, v bistvu raziskovalni projekt, sem se potem s temi posebnimi kraji poukvarjal tudi v okvirih dediščine, seveda vedno tudi v spregi s turizmom, da ne bom predolg. Ne? Ja, dobro dan vsem. Hvala, da ste tu, hvala, da smo spet tu po enem letu. Ne? Smo, in ko sem razmišljala o tem, kaj ne zdaj le povem, sem mogoče čisto na kratko bi v tem zadnjem letu, kaj pravzaprav se mi je zdelo pomembno raziskovati. Zanimalo me je, kaj lahko antropologija da javnemu zdravju. Ne, kaj področje javnega zdravja in predvsem preventive, kaj lahko kot antropologi, antropologinje prispevamo k temu. Ne? In sem precej študirala, kako se pravzaprav sporoča, ne, skozi vse možne programe javnega zdravja, kaj je to zdrav življenjski slog, kaj je zdravo gibanje, kaj je zdrava prehrana, ne? Kako, na kakšen način se to sporoča, kaj je v bistvu osnova za tak način sporočanja in za določeno prepričanje, ki ga pogosto najdemo v različnih inštitucijah javnega zdravja, da je nekaj zdravo in drugo manj zdravo, oziroma celo škodljivo. Ne? In kaj so pravzaprav čisto epistemološki temelji, javnega zdravja danes, v Sloveniji pa tudi v tujini. Ne? Zanimivo je to, zdaj pač posplošujem, ne, ker poskušam čim hitreje povedati stvari, ampak zanimivo je to, da imamo še vedno določen del javnega zdravja še vedno funkcionira način, da predvsem raziskuje samo pač kvantitativno, ne, da kvalitativne raziskave so zelo redke. To je prva stvar. Druga stvar, ki se mi je zdela pomembna, je to, da pravzaprav ustrajajo nekateri deli javnega zdravja še vedno, inštitucije javnega zdravja še vedno na ideji, da pravzaprav na tem racionalnem posamezniku, ki ne bi si sam izbiral
torej, da je pravzaprav zdrav življenjski slog odvisen od posameznikove izbire, ne? Torej, racionalne izbire, ne? Ki in o tem lahko antropologi in antropologinje veliko povemo, oziroma zelo dobro lahko postavimo to pod vprašaj. Ne? Potem je tako pač to, kar v bistvu vsi ugotavljamo, ne, da se zelo pogosto dogaja ta trend individualizirane odgovornosti za posameznikovo zdravje. Torej, posameznik je v mnogih programih javnega zdravja krivec, ne, ker je zbolel, ker ima zdravstvene težave. Ne, in poleg njegovega, kot ta krivec je predvsem njegov slaba življenjska izbira, slaba izbira življenjska sloga in pa določenim je tudi dednost, ne, ne pa, in tukaj se navezujem na okolje, ne pa okolje. Ne. Recimo zanimivo, kako malo je poudarka na to, kako je recimo lahko okolje škodljivo, kako malo je poudarka na razmislek o tem, kaj, kako pravzaprav okolje vpliva na bolezni, ne, in slabo zdravje. Zdaj res hitim in posprašujem, tako da mogoče lahko kasneje malo več o tem. Zanimalo pa me je tudi to, pač naša večna tema kultura, ne, kako je v bistvu v javnem zdravju dojeta kultura oziroma inštitucijah javnega zdravja in raziskavah javnega zdravja, kako kje se nahaja kultura, ne, in vemo, ne, še vedno ustraja jo mnogi inštitucij, mnogi programi na ideji kulturni determinant, torej kulturne determinante kot izjemno zožen, izjemno ozek pravzaprav del in tudi dojet kot izjemno na nek način, da imajo pomemben vpliv, ampak krati pa ta vpliv je slabo raziskan, slabo reflektiran in tako dalje. Ne. Tako da jaz sem pravzaprav zaključila na nek način to raziskavico s tem, da imamo antropologi in antropologine, kot vedno zaključim, veliko dela na tem področju, ne, in da je premalo raziskav teh področji. Obenem pa se mi zdi izjemno pomembno poudariti, da je tega interdisciplinarnega dela, tudi v svetovnem merilu, kjer so v bistvu antropologi, antropologinje vključene v inštitucije javnega zdravja, torej malo je pravzaprav antropologov v teh inštitucijah, ko pa so, ne, se pa zelo pogosto zgodi, in to drugi avtori pogosto poudarijo, da se zgodi tako imenovana sterilizacija antropologije. Ne. Antropologi se samo ukinejo, ker v bistvu pogosto tako močno sprejmejo, tako globoko sprejmejo biomedicinski jezik, paradigmo in tako dalje, da pravzaprav nehajo biti antropologi. Ne. No in samo za konec, ena dobra stvar, pač nekako en dober primer se mi zdi, pa to, da smo v bistvu v zadnjem letu na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje skupino antropologov in antropologin uspeli precej premakniti na tem področju, še zdaj ne tako, kot smo si želeli, ampak neke stvari pa ja. Predvsem smo recimo naredili, sem tako navržem, skupaj z nekaterimi, ki so danes tu med nami, raziskavo v 25 okoljih, kjer smo raziskovali ranljivosti v zdravstvenem smislu in v smislu zdravja. Torej v 25 okoljih smo naredili več kot 600 intervjuj in opazovanj z udeležbo. To je bil tak velik projekt, imamo ogromno materijala, ki verjetno bi lahko zdaj naslednjih 10 let samo se s tem materialom ukvarjali. In pa tudi, kar je zanimivo, upeljali smo več kot 12 medkulturnih medijatorjev v zdravstveno okolje in zdaj poskušamo s temi medijatorji v bistvu jih tudi z njimi riskovati njihovo lastno vlogo, na kakšen način delajo, kakšne so glavne ovire in kako pravzaprav videti to intervencijo, no, teh medkulturnih medijatorjev v zdravstvu. Toliko. Ja, pozdravljeni vsi skupaj. Moje ime je Nataša Gregorič-Bon, kot je Sara omenila, prihajam z te institucije zaradi CSZU. In v bistvu se že vrsto let ukvarjam s prostorsko antropologijo, predvsem na podlagi terenskega dela v Albaniji, kjer upravljam že več kot desetletje terenske raziskave. Kot antropologinja lahko rečem, da pri antropologiji pač pomembno to neka dolgotrajnost in neka globina terenskega dela, ki ne temelji v bistvu
kjer niso v bistvu zgolj pomembne sami narativi, sami razgovori in tako naprej, kjer so pomembne predvsem vsakdanje tudi prakse, vsakdanje življenje ali pa tudi v bistvu ritualno obredno življenje, sanje, občutja in tako naprej. Ne? In na podlagi svojih raziskav se ukvarjam, sem začela s prostorom, preko katerega, ker delam v Albaniji, kjer ena tretjina prebivalcev živi od zunaj, sem prišla do pomena migracij. Prostor v bistvu me predvsem zanima, kako posamezniki razumajo, v bistvu prebivalci Himare oziroma bilingualne vasi Drmi-Drimades, kako razumajo svojo umeščenost v prostor, kakšen pomen ima ta kraj za njih, kakšno širino ima. Ne? In v bistvu v mojih dolgoletnih raziskavah je nekako tako, da so družbeni odnosi na nek način uzemljevideni v samo lokalno vas, ne, in hkrati tudi v bistvu neka pokrajina, ne, te vasi je nekako prepletena za življenje ljudi. In v bistvu to nekako vprašanje, hkrati predpostavka, me pa zdaj trenutno zanima na vprašanju, na primeru rek, rečnih poti in pa same vode in pa tudi okolja. Pri tem v bistvu, kot sem rekla tudi v samem filmu, me zanimajo v bistvu nekako tako razplastiti neke bodisi koncepte, predvsem lokalne koncepte, ker izhajam iz njih, njihov pomen za ljudi, s katerimi delam in hkrati tudi druge in kako rezonirajo z nekim širšim okoljem. Ne. In naprimer tu pri primeru vode, ne, se pa ukvarjam s rekami, v bistvu delam na reki, kjer načrtujejo 300 jezov, manjših jezov, ne, in delam v bistvu ne samo na nekih teh okoljevarstvenih temu, tako rečeno, diskurzih, ampak predvsem na kaj pomeni voda in pa reka v življenju lokalnih ljudi, to se pravi prebivalcev določenih vasi, kjer bodo postavljeni jezi in nekatere vasi bodo v bistvu poplavljanje, ne, kaj za njih pomeni voda, ne, in kako v bistvu nekako preplavlja njihovo življenje. Tu seveda se potem navizuje, ne, voda ima zelo velik pomen z miti in pravljicami in legendami, ne, in kako v bistvu te legende so pomembne v življenju tudi ljudi in kako so prepletene. Skratka, nekako to je pač raziskava, ki je v teku. In to je to. Moje ime je Borut Elban, jaz sem tudi tukaj v službi na ZRC SAZ-u, se pa, meni se je 32 let, odkar sem šel prvič na Papo Novo Gvinejo raziskovati in to še vedno nadaljujem. To se pravi, jaz sem pa tako bom rekel, zdaj že po neki strani nek klasičen ali pa že dinozavrski način antropologije. Mogoče bi, kaj to pomeni, če toliko časa delaš nekje, bom eno zgodbo povedal, pa jo pol ne bom, če bomo še govorili. Letos, ko sem šel na teren in sem imel izredno dobro predstavo, kaj bi rad. In sicer kaj, in to zato, ker smo imeli eno sekcijo letos v Novi Zelandiji v okviru ameriške zveze socialnih antropologov, ki delajo v oceani, in smo se pogovarjali in je bil tema tega, kar smo se tam srečali, je bilo ne kako krščanstvo vpliva na določeno kulturo, ampak kako kultura vpliva na krščanstvo, specifično krščanstvo. No, in to smo delali v Novi Zelandiji, smo o tem debatirali in zdajle, ko govorimo, kaj kdo dela, konkretno pišem to zadnjo verzijo, k
kako kultura vpliva na krščanstvo. Za srečanje, meni se da januarja na Havajih imamo ponovno to srečanje. In to naj bi imeli že kar končne članke ali pa poglavje ali pa kako bi temu rekel. No in s tem namenom sem šel letos tudi po tej konferenci na teren, ampak teren se je potem obrnil v neko drugo smer in to je posledica, če dolgo hodiš na teren. Jaz sem bil namreč pred 25 leti posvojen v nek rod, ki se mu reče Kumbrangavi Mari, v klan rajske ptice. In v tej Kumbrangavi Mari so vsi moški pomrli, večina moških, in so bili samo še dva mlada fanta. Eden je še v šoli v mestu, ta drug je pa v vasi. In lani je umrla njegova mama. In zdaj nekdo je moral zaključiti žalovanje. In pač, ker nikogar drugega ni bilo, sem bil nenadoma se jaz najdu v tej vlogi. To se pravi, jaz sem zdaj prevzel vlogo očeta hiše in sem moral to izpeljati. Kar je pa pomenilo, da sem moral nabaviti hrane v mestu in jo prepeljati v dva dni oddaljeno vas, po rekah, in to, da bom nahranil 700 ljudi, celotno vas. No, in potem sem to tudi, moram reči, uspešno izpeljal, ampak to ne pomeni samo, ampak sem sam sebe preizkusil. Če poznam vse mitološke poroke, vse tiste osebe, katerim moram poslati hrano, potem, če poznamo vse tiste, ki nam bodo prinesli hrano, tiste, ki bodo nabirali drva, moral sem najdeti 15 žensk, da bodo kuhale za vse te. No in to so bolj v mojem klanu poskrbeli in je bilo to trajalo praktično celotna ta priprava, pa izvedba en teden, dokler nismo v zadnji fazi zažgali njena stara oblačila, te pokojnice, in pa tudi naša, tako da smo se vsi slekali in pač zažgali ta oblačila in smo s tem prekinili žalovanje. Ker če ne bi bila hiša, v kateri sem, ker so pa v glavnem same hčerke in pa vnukinje od te ženske, bi še vedno bila hiša v žalovanju. In dlje traja, to ni v redu, zato ker se potem, kot oni pravijo, duh te ženske stalno vrača in povzroča bolezni. To se pravi eno tako hecno situacijo in potem sem še, ki sem pa že tam bil, sem pa še mojemu vaškemu sinu ženo kupil. Tako da sem še dve koristne stvari naredil. No. Drugače pa, kaj delaš? Če dolgo časa delaš, potem lahko delaš tudi na kakšnih večjih projektih, to se pravi, je še vedno ne vem, kako bom jaz to napisal, pa sem že prevedel, to se pravi, 5000 verzov nekih pesmi in zdaj sem v vasi edini, ki jih pozna tih 5000 verzov. Nobenega drugega ni v vasi živega več, ki bi to vedel. To ne pomeni, da je zdaj pomembno za njih, ker oni nimajo folklore, da bom tako rekel, oziroma folklore v smislu, tako kot imamo pri nas, da nastopajo ljudje na odrih, pa predstavljajo neke običaje, potem se pa preoblečejo, pa grejo vsi skupaj na pivo, ampak so vsi obredi, imajo nek vpliv na njih, na okolje in gre v taki recipročni okolje na njih, oni na okolje in zaradi tega oni ne pojejo teh pesmi, ker nočijo imeti takega okolja, ki ga te pesmi, v katerih pojejo te pesmi ali pa družbenih odnosov. Hočejo imeti, da se njihova družba spremeni. To se pravi, zdaj se to ne poje, ampak jaz bi pa to analiziral, no in hrati sem pa, kar sem že zadnjič povedal, kaj je pa moja velika travma, jaz sem končal slovar tega jezika, ki ga uporabljajo v šoli, ampak uvoda še nisem napisal, ker uvod vključuje skrajšano slovnico, 30 strani slovnice, jaz pa ne znam, jaz imam pa 200 strani slovnice, pa jo ne znam skrčati na 30 strani.
in to predvsem zato, ker nisem jezikoslovec in se potem z vsako drobnarijo zelo, zelo veliko ukvarjam. No, to je zdaj tako za začetek. Potem bi pa ravno zato, ker je zdaj danes ta okoljski protest. Ne? In kot antropologi se ukvarjamo seveda z ljudmi, z vsakdanjim življenjem, z vrednotami, mitologijo, nekimi kulturnimi vzorci in hkrati pa tudi v bistvu z nekim tem širšim okoljem, ki vstopa na te lokacije, nekako lahko bi rekli od zunaj ali kakorkoli, ali pa je prepleteno z njimi, skratka lahko je to država, lahko je to neki posegi, ki prihajajo od zunaj globalni, a ne? In recimo kot te hidroelektrarne, ne? Ali pa skratka, mogoče bi si poskusili zastaviti to vprašanje, ki si ga ne zastavljamo tako zelo pogosto, namreč kaj pa mi lahko komentiramo, prispevamo ali pa razmišljamo o tem, kako bi v zvezi s temi vprašanji, ki se vežejo na okolje. Tako. V antropologiji, že če pogledamo, kaj jaz vem, sto let nazaj in potem skozi, mi moramo vedeti, da je kultura je analitični koncept, da je narava analitični koncept, to se pravi, narave ni. Ko bomo to lahko razumeli, da narave ni, da kulture ni, potem bomo lahko bolj harmonično živeli z okoljem. In o tem se recimo trenutno, tudi lahko sam povem, da sem recimo pred, ko sem objavil knjigo, tisto Dancing Through Time, jaz nisem niti enkrat uporabil izraza kultura in niti enkrat nisem uporabil izraza narava, ampak sem uporabljal pač lokalne koncepte, ki sem jih prevajal, ampak še vedno nisem, ni prišlo tako daleč, da bi lahko nekaj prevedel kot kultura ali narava. Ta preplet, in če pomislimo, če lahko pomislimo, kako si oni vidijo, ko je reka, so tam tudi neki rečni duhovi, to se pravi, dajo življenje temu, kar je. Ali pa v zemlji, ali pa v drevesih, vedno rečejo, je tam pa en duh, pa tako naprej. To se pravi, okolj, tisto, kar mi imenujemo narava, je, oni prepoznajo blazno živo, da je to, da živi. To se pravi, tega prepleta med kulturo in naravo ne obstaja. In v zadnjem času je bilo recimo pod vplivom raziskav na Papui Novi Gvineji so antropologi v Amazoniji razvili tudi nove teorije in so rekli, da tam obstaja multinaturalizem, da je več narav in da je pač kultura ena. Ampak jaz bi tudi ta, mene tudi to moti, multinaturalizem in enostavno antropologi lahko zelo prispevamo z novimi miselnimi koncepti, ki ne bi vključevali sploh izraza narava in potem bi lahko počasi, kot je Uršula rekla, recimo zamenjati leče v tem filmu ali pa, kot jaz doskrat rečem, da moramo slišati drugega skozi usta drugega in videti drugega skozi oči drugega, da šele razumemo in če bi okolje začelo tako razumevati, potem bi seveda se to spremenil, sam način življenja se bi spremenil in potem bi imel tabu, tabu je tudi pri nas v, kako bi rekel, v neoliberalnem svetu, ker pa očitno tabujev ni, zato ker je pač usmerjeno v profit in pa v miselni svet je usmerjen v popolnoma drugo smer. Tako da hočem reči, da je antropologija že od nekdaj ponujala eno drugo sliko, ampak te majhne skupnosti po svetu, si se jih ne sliš. Jaz sem vedno trdil, če se ukvarjaš z majhno skupnostjo, nekje neevropsko skupnostjo, ki je nevidna ostalemu svetu, si kot antropolog, če si pošten, tudi sam postaneš neviden. Oziroma se iz kože mečeš zato, da bi prevedel tist način življenja v nek drug jezik, ki bi bil razumljiv recimo zahodnemu okolju.
polog znajde recimo tudi v interdisciplinarnem okolju, kjer ostane povsem nerazumljen in dejansko ne uspe prevesti ali pa upeljati neke miselnosti. Čeprav se zelo trudi nekako. Jaz ti lahko tako odgovorim, da včeraj smo imeli en simpozij o Gregoriju Bejconu in pač njegove ideje v tistem času, ko je on pisal, ponavad niso bile razumljene in je bil na nek način izobčenec iz akademskega sveta. Ampak da ne postanemo tudi izobčenci iz celotnega sveta. Ne? Naprimer, ideja, da je narava konstrukt, ne? To nekemu povprečnemu človeku, ali pa ideja, da je zdravje konstrukt, biomedicinski sferi ni razumljiva in je, ne vem, v 20 minutah jo težko upelješ. Ne? Postaneš tisti drugi, ki nekaj... Moramo razumeti tudi zahodni biomedicinski sistem, ne, da se je kako se je razvijala celotna, recimo, zahodna znanost. Ne. Sami vemo, da je, mislim, vsi pripisujejo Descartu, ne, ko se je racio razvijal, ampak malo ljudi pa ve, da je tista racionalnost, ki jo je Descartu zagovarjal, je bila v bistvu nek upor proti prevladi religije v tistem času. To se pravi, ko se je razvil racionalizem, se ni razvil zato, ker je to prava smer, ampak se je razvil kot upor proti nekem religioznemu videnju sveta in razlagi sveta. Zato, ker je bil dominanten. Ne? In potem, ko pa racionalizem postane dominanten ali pa objektivizem, se pa vse tiste druge smeri, ki so pomembne, zabrišajo. V glavnem, zahodni ali pa to znanstveni, tehnološki svet je izredno razparceliran in je težko, jaz lahko delam na Novi Gvineji holistično in vedno rečem, da sem holist. Izredno težko je biti v urbanem okolju holist in po znanju in po spreminjanju družbe. In to bi bil edini pravilen način, če bi hotel ozdraviti okolje, bi moral ratati holisti. Kako? To je pa težko. Ja, mogoče jaz, ne vem, se mi zdi tako, kot antropologi, kot sem prej rekla, ne, doskrat štartamo pač izhajajoč iz lokacije, kjer delamo teren, se doskrat obesimo na neke lokalne koncepte, ki jih prepoznamo kot pomembne za neko družbo. Ne. Tako bi v bistvu, kaj zvim, biomedicino. Ne, in kot sem prej rekla, je treba razplastiti pač pomen nekih konceptov, kaj je zdravje, ne, mislim, se to, ali pa kaj biti zdravo, kaj je, ne. S tem, da imamo v bistvu na nek način, antropologi morajo imeti tipalke za različne globine in glede na to skomunicirati potem ven. Seveda, kot je Borut rekel, to je res težko, ker v bistvu je tle neka taka pluralnost in je treba nekako upeti vse to pač temu, kar mi rečemo kompleksno, zapleteno, ampak hkrati je pa prepleteno. In včasih je res dobro, kar je seveda težko, da v bistvu razmejimo te meje, bodi si narava, kultura in tako naprej, ker vemo, da je prepleteno, ampak da v bistvu se vprašamo namesto, zakaj, tako kot pač je znano, seveda antropologom, kako, na kakšen način, kje so tiste povezave in morda nam to doskrat več pove. Ne? Naprimer, kaj zvem, z raziskavo, kjer se ukvarjam zdaj, kjer sem jo začela z vodo, ne, in samim okoljem se preoprašujem, kaj v neki Albaniji pomeni narava, kar je zelo drugače, kot narava pomeni ali pa okolje pomeni določenemu aktivistu ali pa biologu ali pa meni kot antropologini in vse te različne plasti, ki delujejo v nekem določenem okolju, da v bistvu kot antropolog, da to razumeš in glede na to v bistvu razvijaš neko komunikacijsko orodje,
če ugotoviš, da si nerazumljen, ne? Odvisno s kom govoriš. Ne? Naprimer, jaz imam tudi ta sodelovanje z biologi, lokalnimi biologi. Ne? In je doskrat, da govoriš drugi jezik, kar je v bistvu včasih fajn, ne? Da govoriš drugi jezik, seveda je pa potrebno to, da se prevajaš znova. Skratka, neka taka pozorno prevajanje. Ja, torej, jaz sem res hvaležna za to debato. Mislim, Boro, zelo si pomembne stvari izpostavil in tudi hvala Jani za intervencijo. Jaz sem se v bistvu z okoljem zelo malo ukvarjala tako, to, kar ne je bila narava, konstrukt narave, ne. Ampak tisto, kar me je pa, recimo, ko sem bila med staroselci Mapuče, izjemno, v bistvu mi je spremenilo percepcijo, oziroma počutila sem se popolnoma dualistično, zapeto, nepovezano, antropocentrično, vse te stvari, ne. Ko sem videla v bistvu točno to, kar si ti na nek način omenil, kako je, ko sploh ni prehoda, ne, pač kako je na nek način to, kot oni živijo, oni pravijo temu azmapu, ne, to gre za določene, težko zdaj hitro povem, ampak gre za pravila ravnanja, življenja, vedenja, čutenja. Torej, kako se pravilno ti kot Mapuče vedeš v svetu. In ta pravila niso strinjena, gre za zelo konkretna pravila, kako se vedeš do dreves, kako se vedeš do duhov, kako se vedeš do vod, kako se vedeš do prednikov, do sebe, do pač vsega. In tukaj gre za to, kar na nek način je mene osebno šokiralo, je to, kako neevropocentrično je. Pač človek je samo en delček vsega skupaj in popolnoma, v bistvu na nek način morda na momente še manj pomemben kot ostali deli. Ne? Itak je samo en v bistvu v verigi prednikov in ta veriga je pomembna, ne pa ta element, ta člen te verige. Jaz, če poleg te digresije glede Mapučev, jaz mislim, da imamo antropologi in antropologine ogromno zapovedati, tudi etnologi in etnologine in folkloristi in folkloristke, glede okolja in glede tega, kaj v bistvu se je na različnih koncih sveta ugotovilo, raziskalo, kako v bistvu to bogatstvo, ki ga ti nam, si nam pripeljal v Slovenijo, s svojimi poglobljenimi raziskami, je še kako pomembno za današnji čas. In meni se zdi, da je seveda s tem, ko s težavo naslovimo ali biomedicino, ali zunani svet in imamo frustracije s tem, ko v bistvu nas ne razumejo, ampak jaz mislim, da v tej frustraciji je treba ustrajati, da je treba nadaljevati in se ne umikati in se ne samo ohromiti, ker ta trenutek, mislim, če pogledamo, kaj se je danes zgodilo pred eno uro, so to velike stvari in te stvari se ne bojo kar nehale in gre za v bistvu stvar, pač problem okolja nas bo zaznamoval do konca naših življenj. Mislim, to ni, da bo kar zginil ta problem in jaz mislim, da sem tako za konec bi rada sam rekla nekaj, kar se mi zdi res pomembno je to, da pogledajte, zelo malo šla čisto na politično nivo, ampak res me jezi, da pač vsi vemo, da gospodarska rast kot taka, kot zdajšnja, ni pač zanika prihodnost planeta. In danes smo priča temu, da različni politiki govorijo o neki zeleni rasti, kjer v bistvu iste koncepte, neoliberalne, pravzaprav uporabljajo, samo dodajo še delež nečesa zelenega. Ne? In v bistvu danes se mi zdi, da je tako pomembno na nek način se misliti in razmišljati in si upati razmišljati o koreniti spremembi sveta. In kaj je ta korenita sprememba? Kaj ne bi to bilo? Verjetno ravno antropologi in antropologine, ki smo manj ali pa bolj poglobljeno bili na drugih koncih sveta, kjer smo videli v bistvu, da so družbe, ki niso tako antropocentrične, ki niso tako, ki znajo misliti, so naravno, ali pa kako drugače rečeno, trajnostno, kakorkoli že, bivanje. Tukaj se mi zdi, da so naši inputi izjemno pomembni. No? Da ne bom predolga. Ok. Zdaj, v tem razmisleku bi rad poudaril še en vidik, ki ga mogoče drugi niso še, ali pa kakšna so naša orodja. Ne? In
Jaz mislim, da naše osnovno orodje je vendarle pripovedovanje zgodb. Ne samo, da zbiramo zgodbe drugih, ampak da tudi sami pripovedujemo zgodbe. Ne? In v tem smislu je pomembno to, kar je Borut izpostavil, in sicer glas tistih, ki nimajo možnosti, da bi bil slišan. Ne, da bi bil slišan. In seveda predvsem je v tem okoljskem okviru pomemben glas tistih, ki že trpijo, neposredno trpijo zelo močne posledice spreminjena zemeljskega okolja. Ne. In seveda je linija zelo tanka, ker je to zelo je to vrsten žanr, bom rekel, tudi zelo priljubljena medijska zgodba, ne? Pokazati, ne? Trpljenje nekje drugod, ne? In trpljenje ljudi drugod, katerega mogoče, trpljenje, ki mu botruje ta ali oni vidik okoljske krize. Ne? In zdaj, kako, ne, to zgodbo povedati, je ena stvar, ki se mi zdi, da bi antropologi morali to znati in tudi znamo. Ne? In mogoče drug tak žanr, ali pa drugo orodje, ki ga pogosto uporabljamo, so pa modeli. Ne? So pa modeli, torej ustvarjanje nekih zamisli na čim bolj sistematičen način. In postaviti ta model nekega, recimo, ali neke prihodnosti, ali pa ga celo iz preteklosti pač povlečemo, ne, in ga reaktualiziramo, skratka, neka taka schematičen prikaz, ne. Potem so tukaj podobe, ne, kako pač orisati neko situacijo, neko stanje, pač v tem bolj statičnem smislu. Tako da vsi žanri, no, ki so na voljo, jih antropologija še pravzaprav po eni strani izkorišča, po drugi strani pa, ne, je ta fleksibilnost tista, ki jo mogoče bi bilo smiselno, da se zavestno bi morali bolj izuriti v tem, ne, kako preklapljati med različnimi žanri pripovedovanja zgodb in s tem dejansko razpakirati te že pogosto sporne pojme so naravnosti, trajnostnega razvoja in tako naprej. Ne? Se pravi, jih vedno znova pač te pojme premisliti. Ne? In če še zaključim, ne, se spet vrnem pač na tisto svoje polje. Ne? Tudi neko zamišljanje so naravne ali pa trajnostne prihodnosti je neka utopija, ne? Nek ideal, ne? Idealen kraj te so naravnosti je kar cel planet. Ne? In zdaj, mnogi projekti so taki, ki to utopijo tudi udejanjajo, ne? Na mikroravneh. Ne? In to je mogoče tudi tisto, kar je zahteva, ne, pred katero smo postavljeni, da povemo dobre zgodbe. Ne. Mal v preteklih desetletjih smo toliko slabega povedali, ne, da smo mal utrujeni od tega. Ne. Zdaj pa, zdaj, mislim, slabega, pač negativnih zgodb, recimo. Da, ne. Tako da je te dobre zgodbe so zelo pomembne, da jih tudi izpostavimo, ker pogosto tudi dobre zgodbe ostanejo neslišane. Tokno. Ja, jaz moram reči, da se ne ukvarjam čist s področji, ki ste jih zdaj tukaj nagovarjali, tako da mogoče bi dodala samo eno malenkost še.
Da se mi zdi, da je to, kar je pomembno, je, da se sliši skozi raziskave, konkretno recimo raziskave pripovedništva, ljudi v dospodi, ne to, kar nam nalagajo zgori, recimo neke dominantne strukture v družbi, ali so to povezane z religijo, z kakorkoli, mislim, z različnimi oblikami v Bosni, ima pač islamska zajednica konkretno kar pomembno vlogo tukaj, vsaj na področju, kjer živijo Bošnjaki, ampak skratka, da se sliši glasove ljudi v dospodi, no, ki niso vedno isti, praviloma niso enaki tistim, ki prihajajo od zgore, ne, kako oni razmišljajo, kaj imajo oni zapovedati, kaj so njihovi problemi, kje so tiste točke, ki so za njih problematične. No. Skratka, se malo obrne ta perspektiva, pa se sliši še to drugo. Samo toliko. Hvala vam vsem za izčrpne odgovore. Ker smo bili zelo izčrpni, nam je zdaj zmanjkalo časa, ker se tukaj naprej naslednja stvar dogaja. In zato, ker nas je precej malo, vabim, da se pogovarjamo še naprej v neformalnem vzdušju. Tako, hvala vsem res, da ste prišli in se vidimo.